Če je bilo leto 2015 stabilizaciji torej namenjeno preživetju, je 2016 bilo leto stabilizacije in 2017 je priprava za rast. Torej, letošnjem letu še tiste zadnje stvari, ki jih moramo popraviti, pa skonsolidirati za to, da bi se res pripravili za kvalitetno prihodnost. Kvalitetna prihodnost bo pošla več smeri. Ena je razvoj novih trgov, predvsem Daljni vzhod pa Severna Afrika, nekaj malega arabski svet. Druga stvar, ki jo moramo delati intenzivno, je rekonstrukcija mlekarne. In tretja stvar, seveda poplačilo dolgov. Ne? Ne smemo mimo dejstva, niti ne moremo mimo dejstva, da je treba konec junija, nekje v začetku julija, poplačati 5 milijonov obveznosti iz prisilne poravnave. Ne? In tu mislim, da smo na dobri poti in bomo to tudi s pomočjo banke v tistem delu, kjer nam bo malo zmanjkalo, jaz računam uspešno speljali.